ženska, ki je samozavestna, mislim, da sledi svojim vzgibom, mislim, znakom, ki jih sporoča telo, um, in se ne podreja v bistvu za vsako ceno okolici, družbi, na način, kot bi ta morda pričakovala to od nje. Kar pa ne pomeni, da ni čuteča ali pa ne zaznava tudi tega, kar družba pričakuje od nje. Ampak, v prvi vrsti je, skratka, jaz mislim, da je ženska odgovorna za svoje počutje, na to, kako deluje v svetu s tem, torej, da je zvesta temu, kar prihaja iz nje. In to je v bistvu ta stik, sama, stik sam seboj, ki ga imaš ali ga pa nimaš. In to se po mojem odraža tudi na samozavesti. Torej. Se mi zdi pa zanimiv tudi ta vidik, ne, kako danes vidimo samozavestne osebe. Mislim, da samozavestne osebe dostkrat vidimo kot tiste, ki so glasne, ki zelo jasno, eksplozivno že skoraj, da sporočajo svetu, jaz sem tukaj, jaz to počnem, to sem, ne, tukaj sem jaz, opastaj me, prosim, ne. Pa ne nujno, po mojem zatem vedno stojijo samozavestne osebe. Pogosto se bojim, da je ravno obratno, da tisti, ki so zelo v stiku s tem, kdo so, kaj želijo, to delajo z neko svojo notranjo mirnostjo, so v bistvu zelo nahranjeni že s tem, kdo so, in to ne rabijo razlagati glasno in kričeče, ampak samo živijo v bistvu to. In to je pa po mojem tista zdrava, torej najprej samo spoštovanje in potem samo zavest. Ja, mešani občutki me obdajajo pri tem. Ja in ne, bom rekla. Jaz mislim, da, da je v bistvu recept samo eden. In to je to, da greš na res brutalno, iskren način raziskovati, kdo si in slediti temu. Da, jaz mislim, da se je treba naliti čistega vina in, in odmetati stran balast, iti, ne vem, nazaj, pač, ne vem, terapevtsko v svoje otroštvo, pogledati, kje si, kje so tvoji strahovi, delati na pač stvareh, ki te bremzajo v življenju in štartati tam. In, počasi v bistvu na tej poti tudi sprejemati sebe tak, kakršen si, ampak ne tako kot ta floskola, ko jo zmeri slišimo, ne, zelo lahkotno rečemo, sprejmi se tako, kot si. Dejstvo je, da se pač težko včasih sprejmeš ali pa ene vidike sebe, ampak edin po mojem na tak način, da se reš pač iskreno s tem ukvarjaš, meljaš, čutaš, vizualiziraš, če hočeš, te dele sebe, pač prihajaš vedno bolj k sebi. In pač s tem spet postajaš, prihajaš zmeri bolj na to pot, kjer so prej začeli, a ne, na pot samospoštovanja in posledično samozavesti.